Živijo in pozdravljeni nazaj na mojem kanalu. Jaz imam danes za vas video, sem vas vprašala na Facebooku, če bi vas zanimal Primark haul, pa ste bile v večini ful za. Zdaj, na začetku naj povem, da gre tukaj večinoma za otroške stvari, največ kupovala sem za prihajajočega člana. Za sebe sem pa kupila zelo malo stvari. Še vedno nisem ful navdušena nad izdelki. Pa na kvaliteto, no, čisto tako. Otroške stvari so ful dobre, tako da sigurno bom še nakupovala otroške stvari. Glede na to, da smo šli v zelo varno schemo, vam bom pač danes tudi povedala, kaj pričakujem. Ja, sicer to ni bil moj namen, da bi povedala, spol, ampak ok, ni važno. Začela bom zdaj prvo za svojimi stvarmi, zato da tiste, ki vas ne zanimajo otroške stvari, lahko prej nehajte gledati, ostali pač do konca, tako nekako. Prva stvar so bombončki. Sploh nisem vedela, da imajo bombone v Primarku, oziroma zdaj imajo za božič nekaj darilnih paketkov, pa je potem tudi nekaj teh bombonov. In itak nisem mogla, jih mi bom bila, da ne bi kupila. Eni so ful dobri, eni pa ne tako zelo. Je pa ful dobro zgledalo. Itak kupujemo z očmi. Zdaj jaz sem se odločila, da si bom kupila bolj tiste basic zadeve. Kupila sem si dvojne zokončke. Kar pomeni 10 parov z oknov za ceno 7 evrov, kar je ful dober. Preverila sem, z okončki imajo bombaž, glavno sestavino, kar je meni ful pomembno. Pol sem bila presenečena, namreč spodne majčke. Vzela sem dve, sivo pa temno sivo. Za ceno ena je 2,30 €, to je ful nora cena. Gre pa v bistvu za take klasične bombažne spodne majčke. Jaz jih nosim večino časa, samo v tisti poletni vročini ne. Bom pa malo rabila tiste za dojenje, zato tudi nisem pretiravala, ker jih še imam nekaj doma. Spodnice. Vzela sem čist klasičen model, zaradi tega, ker jih rabim samo zdaj še za finiširati nosečnost. Zdaj, vete, da v nosečnosti so še bolj pogosta glivična vnetja in se sigurno ne mislim igrati z nekimi materijali, zato sem si vzela pač bombažne spodnice v malo večji številki, da ne bojo tiščale. Pa imam še pa dva puloverčka, enega takega sivga, ta je bil 10 evrov, tako zelo tanek, nima dolgih rokavov, oziroma vsaj za mene tu niso dolgi rokavi, tako da bom nosila takle zavihane, pa fajn je, ker mi bo prav tudi pol, ko ne bom več imela trebuščka. Zdaj, če je to tak material, da bo zdržal. To. Pa vzela sem si še en siv pulover, ful sem zabavna s temi sivimi puloveri. Ta je malo krajši, všeč mi je bil ta vzorček, malo debelejši je. Model, ki ful štrli. Ni čist perfect fitted. Tale je v S številki pa 16 evrov. On prej je bil pa v M. Pol je pa to. Eno svečko sem si še vzela. Ful so imeli slabo izbiro. Tale je vanilija. Te svečke so v bistvu 1 evro. Gorijo pa do 16 ur. To je bil ful zabaven del hola za mene. To so izdelki, ki sem jih kupila za sebe. Pa imam pa naprej same izdelke za penčico. Pričakujem punčko. Baje, da bo punčka. Na dveh ultrazvokih je že bilo rečeno, da bo. Tako da mislim, da skoraj ni več opcije, da bi bil fantek. In smo dejansko, zraven mene sta bile mami pa sestra, in smo nakupovale ful preveč rozaste stvari. Ful. Ampak okej. Spet je nekaj časa nazaj bilo ful moderno rumena pa zelena za otroke, zdaj je pa res ful veliko roza pa modrih oblačil. Tako da,
ne moreš kaj drugega kot pa roza. Ful sem bila navdušena nad cenami teh otroških stvari. Kupila sem nekaj zadev takoj za porojstvo, nekaj pol od 3 do 6 mesecev, pa od 6 do 9, pa tudi že nekaj 6 do 12. Cene so ful ugodne. Boste videli, bom sproti govorila, celoten znesek za mini je bil pa 140 evrov. Zdaj, prvo je takale siva jopca za ušes, ki je taka malo debelejša. Je pa to takoj za porojstvo od 0 do 3 mesece. Ja. Pa 11 evrov je bila. Ful je lep. Pa itak večinoma so ful taki fajni materijali. Pol smo vzele tale set je Disney, v bistvu je Miki Miška in je 14 evrov, so pa zokenčki pa oblekca. Pol smo še pa nekot naštudirale tole jakenco zraven. Tale je bila ful lepa, sicer je bila samo v najmanjši številki, je pa bila 10 evrov. Tole še gumbek, taka malo širša, tako da upam, da bo malo dlje časa nosljiva. Najbolj cute čevljčki. Tile so takoj za porojstvo. Takole so na ježka. Baje, da si otroci to takoj dol dajo, da pač nimajo radi čevljčko, ampak ok, mora imeti vsaj ene, če ne drugega, za odhod iz porodnišnice. Pa so ene take hlačke, ampak so štrikane. Bolj imam v mislih za doma. Namesto žabic. Najbolj cute kapa za ušeski. Zimska, pa klasična bela. Ta zna biti na začetku mičkeno velika. Bomo videli, kako bo. Od nič do 6 mesecev je. Po mojemu bo glih za naslednjo zimo tole. Nekaj nujne opreme, tudi so žabice. Jaz imam trenutno, mislim, da 5 ali pa 6 žabic. Pa mislim, da bo dovolj, zato ko je baje ful zoprno oblačiti dojenčke v žabice. Pa se jih bom probala malo izognati. Zokenčkov sem kar nekaj vzela. Od teh najmanjših za newborne, klasične bele, te malo bolj debele. Tak, jaz temu rečem, da je tak brisača material. Tile so še taki mini, v bistvu so od, tudi za novorojenčke. Te so pa pol malo večji za jesen. Zdaj imam kar nekaj hlač, ker sem jih vzela. Ene take čist klasične črne pajkice, recimo te so 3 evre pa pol. Tole bo za 3 do 6 mesecev. Pa so ene take frajerske jeans hlače. Rozaste, tole recimo pride 6 evrov. So pa od 3 do 6 mesecev. Tele trenerke so mi bile ful dobre, rdeča pa bež je isto od 3 do 6 mesecev. Tukaj sem mogoče malo za J, zato ker so tople trenerke in sem jih vzela za poletne mesece. Malo sem smotano naredila, bomo videli. Recimo to dvoje 7 evrov. Pol je tale paket dvojnih takih pajkic. Tukaj imajo mašenco, rožnate pa modre. Tole recimo pride 5 evrov. Ki so take bolj poletne. Pa še potem od nič do 3 mesece, te, ki imajo že tudi zokenčke, ki niso odprte, so bile pa 5 evrov. Ene so klasične sive, ene imajo pa tako vzorček. Tole bo tudi smotano.
Mogoče bolj za spanje. Slinčke sem vzela, te podložene. Mama pravi, da jih jaz nikoli nisem rabila, bomo videli, kaj bo tukaj. Zaenkrat jih imam 5, pa mislim, da bo to čist dovolj. Tole majčko, tole je res za tiste ta prve dneve po porodu, ki je taka mini. Je pa, bi mogla biti nek del nekega seta, ampak je ostala sama in je bila 2 €. Pol sem pa vzela neki majček, zdaj 200 od 0 do 3 mesece, 3 sem vzela 3 do 6 mesecev, 1 pa pol tudi od 6 do 9. So pa vse na dolg rokav, bile so znižane iz 2,30 € na 1,5 €. So pa taki luškani motivi. Tako da malo hitro, tale mi je bila ful dobra. Čeprav upam, da ne bo troublemaker. Večinoma se zdaj to ful te roza, pomazana roza, očitno nosi. V tejle vrečki so še ostale samo tetra pleničke, tele so s puju, 3 v paketu, pa 5,50 €, so pa take zelo tanke. To bi bilo to za ta prvo vrečko. Če mislite, da je to konc, ni še, prihaja še ena vrečka. Jaz tole naštimam. Takle. Vzela sem si tudi spalno vrečo. Ta je takih nevtralnih barov, 0 do 6 mesecev. Bomo videli, no. Je taka dosti debela, tako da bo verjetno samo za zimske dneve. Bomo pa videli, če bo sploh spala v tem. Meni je tole ful lušno. Te spalne vreče so mi ful bolj lušne, kot pa tisto povijanje otrokov. Meni je bil tale pajac svetovn. Ful mi je všeč. Pa meni ful niso rozaste, punčkaste zadeve, tako zelo všeč. Tam je bil pa ful, ful lep. Sem pa edina, ki je všeč. Ni bil ne mami, ne sestri všeč. Pa niti fantu ni všeč. Se pa tako, se pa na obeh straneh odpre. Takle. Tako da je ful v izi oblačit. Je pa od 3 do 6 mesecev. Tako da ta zadeva se bo ponosila zdajle do spomladi. Pa bomo pa itak prerastli. Neki pajackov še. Tale je ful dober. A ful je mehek. Res, res, res mehek. Od 0 do 3 mesece. Všeč mi je, ker se čist do konca odpre na patent. Rokavi so odprti. Ali pa zaprti. Tako da nekot sem razmišljala, da bi mogoče v tej zadevi šli tudi iz bolnice domov. Pa še ena takale zadeva, tale ima še kapico zraven. Spet taka ful mehka. Nogice so zaprte, rokice so odprte, ta je pa od 3 do 6 mesecev. Ampak jaz mislim, da bo baby malo večji, ker smo obe dva midva večja. Pa bo kar hitro prerastel te zadeve. Vsekako čutek imam. Pol še pa zadnja stvar, pa smo zaključili. So pa body. Ful so imeli znižene in smo vzele ene od 0 do 3 mesecev. Jaz bi ful rada malo več takih leh, pa ne takih, ampak ok. To je bilo 5 €, tega se baje ful veliko ponosi pa porabi pa veliko spreobleče. So pač bombažni, pa na kratek rokav so. Potem sem vzela še en tak paket od 3 do 6 mesecev. Tudi spet ful veliko roza prevladuje. No, našla sem pa bolj enega takega, po mojem okusu, dolgočasnega, sivega, bež in tak naprej. Za 6 do 9 mesecev, ta je bil pa 11 €, je pa isto na kratke rokave. Pa lepa to. Ful sem šla hitro čez, da naj bi bil predolg video. Če bo kjero zanimalo, na ustnicah imam NYX Diamond Sparkle Gloss od Tenku. Ginger Sparkle.
To je to za danes, to je bil moj Primark haul. Definitivno priporočam za otroška oblačila. Bom videla, kako se bo vse to upralo, bom sigurno poročala. Dajte se spodaj naročiti na rdeč gumbek, na moj kanal. Če boste kliknili še zraven na zvonček, boste vedno obveščeni o novih videih. Če vam je bil video všeč, dajte ga všečkat. Lahko mi spodaj pustite kak komentar. Dajte mi slediti na Instagramu, na Facebooku. Na blogu v decembru objavljam vsak dan, tako da imam vsak dan kako zanimivo objavo. Se tudi splača malo počekirati. To bi bilo pa to za danes. Hvala, ker ste zdržali do konca. Hvala, ker ste si ogledali video. In pa se k malo spet vidimo. Čau, čau!